Pozdravljeni, ljudi moji, čujte, zdaj pa se jaz vam po 14 dneh iz vesoljske komore znova oglašam. Pa vam moram povedati, čujte, da mi je malo dolg čas. Če sem iskren, tudi svojo ženo malo pogrešam, tota tečnoba njena mi manjka. Ko mi je rekla, čuj, narediti to, pojdi v trgovino, zakaj si školjko pusto ofjeno spet, zakaj, ko si se bril, si dlake pusto na umivalniku, čujte. To da nekako pogrešam, jaz tak nekam mir je, pa še pira mi je zmanjkalo. Sam čujte, jaz dokler ne bom 2 meseca zdržal, to sem si zadal, to nalogo, da v vesoljski komori 2 meseca zdržim, jaz ne grem nazaj. Meni ne bojo rekli, da sem jaz neki slabič, čujte. Sam pogrešam je ženo svojo. Če otrok ne pogrešam, oni so tak zajebali si life, čuj. Starejši sin je šolo pusto, mlajši se pa že drogira. Da o hčerki niti ne govorim, kaj počne. Čuj, za njih je vseeno, sam ženo mojo pa jaz pogrešam, čuj, na vse možne načine, najbolj pa toto tečnobo njeno. Jaz bolj tečne žene ne poznam, ampak to mi zdaj manjka, čujte, per mi ni več dovolj, pa muska tudi ne. Pa še zmanjkalo je tudi tega pera, tako sem rekel, sem že prvi dan, čuj, 10 litrov ga ruknil, da sem toto tremo premagal, pa tako klaustrofobično se počutim, čuj, skozi moram na istem mestu ležati. To so mi premalo komoro naredili, čuj, na tem pogrednem zavodu. Pa sem rekel, naredite mi malo večjo komoro, sem rekel, čuj, ne skrbi. Zdaj pa je to 2 metra krat 2 metra, glih toliko, da čuj, lahko se malo premaknem. To ne bo vredo, sam čuj, jaz sem rekel, 2 meseca bom jaz tu zdržal. Pa lepo zdrav, ljudi moji, čujte, se še ob koncu misije slišimo, če bom še med živimi.